Čeprav je kodiranje hobi, ki se ga običajno lotijo najstniki ali mladi odrasli, gre za veščine, ki se jih lahko s kančkom potrpežljivosti in ustrajnosti naučijo tudi starostniki. 89-letni Japonec se je za računalništvo začel zanimati šele v zrelih letih, vendar je kljub temu razvil že 11 novih aplikacij za iPhone. Svojega prvega tečaja kodiranja se je udeležil pred približno 10 leti, danes pa si pri delu pomaga tudi z umetno inteligenco. Rad ustvarjam nove stvari. Všeč so mi novosti. Ko sem ugotovil, da lahko tudi sam razvijam aplikacije in da jih bo Apple na to oglaševal po vsem svetu, se mi je to zdela zelo atraktivna ideja. Njegova najnovejša aplikacija uporabnike opomni naj pred odhodom iz hiše preverijo, ali so zgrabili svojo denarnico, slušni aparat, ključe in druge pomembne predmete. Avtor se ideje domislil potem, ko se je tik pred odhodom vlaka spomnil, da je doma pozabil svojo zobno protezo. Pomislil je, da se s podobnimi težavami soočajo tudi drugi starostniki. Ko grem iz hiše, me žena vedno pokliče in vpraša, če sem seboj vzel svoj telefon in vozniško dovoljenje. To se mi nenehno dogaja. Devetinosemdesetletnik je med drugim ustvaril aplikacije za izvajanje različnih vaj za razgibavanje in ohranjanje mišic. Svojo najbolj priljubljeno aplikacijo, ki si jo na telefon vsak teden naloži vsaj 30 ljudi, je Suzuki med tem razvil potem, ko je pred 2 letoma po operaciji moral spremljati, kolikokrat na dan se je odpravil do stranišča. Kot je pojasnil, gre za podatke, ki si jih marsikateri starejši bolnik brez pomoči aplikacije težko zapomni. Če bi mladim rekel, naj ustvarijo aplikacijo, kot je moja, bi ustvarili nekaj povsem neuporabnega, ne glede na vložen trud. Mislim, da mladostniki ne razumejo potreb in pričakovanj starostnikov. Mislim, da tega niti ne morejo razumeti. Zato se mi zdi prav, da imamo pri ustvarjanju aplikacij tudi starejši svojo vlogo. Skoraj tretjina japonskega prebivalstva je starejša od 65 let, vsak 10. Japonec pa je dopolnil že 80 let. Suzuki zato upa, da bodo njegove aplikacije olajšale življenje čim večjemu številu starostnikov in da bodo starejši uporabniki z njegovo pomočjo spoznali, da je lahko tovrstna tehnologija tudi zelo uporabna.